Predstavimo vozilo Volkswagen Passat, letnik izdelave 2021, 112 tisoč proženimi kilometri. Zaščita zadaj, nepoškodovana, zadaj desno, prejma vzmet bližilnik, se odlično hranjeno, pa tako na levi, prejma vzmet bližilnik, se odličnem stanju, rezervar za gorivo je nepoškodovan, zaščita podvozja na desni strani, enako na levi strani, nepoškodovana. Spred je levo, roka manšeta, končniki vzmetenje, se odličnem stanju, enako na desni, roka manšeta, končniki vzmetenje, se odlično hranjeno. Zaščita pod motorjem, nepoškodovana. Odbijač spredaj, brez poškodb in brez prask. Letišče spredaj levo, brez poškodb in brez prask. Pneumatika letnik 2021. Za 4,9 mm profila. Prag vozila na levi je nepoškodovan. Letišče zadaj levo, brez poškodb in brez prask. Pneumatika letnik 2021. 4,7 mm profila. Odbijač zadaj, ima na levi neki manjši prask, oziroma nameščeno tudi vlečno napravo. Na desni spet nekaj manjših praskic, nič večjega. Platišče zadaj desno, brez poškodb in brez prask. Pneumatika letnik 2021. 4,9 mm profila. Prag vozila na desni strani, nepoškodovan. Pletišče spredje desno, brez poškodb in brez prask, pneumatika letnik 2021, 5,4 mm profila.